Lep pozdrav vsem, dobrodošli v oddaji Kuhajmo z malico. Danes je z mano Evo Boto. Itak da že si poznate, drugače pa tisti, ki ne. Mislim, ja, vsi jo poznate, a ne? Slovenija je zastopala na Evroviziji leta 2012, torej 7 let nazaj. Wow, kak je bilo? Daj povej na hitre. Se še spomneš? Ne, se so zelo živi občutki, mislim, aha, okay. In feeling in vse. Ti 16 let sem bila stara. Zdaj sem stara, ne? Zdaj se počutim zelo staro, zgubano, utrujeno. Ja. Ampak ja, so zelo živi občutki, bi šla še enkrat. Ja, si priložno še imaš, ne? Ja, glej. Bomo glasovali za tebe. No, prosim. Ja, okay. Vela, morate povedati, da Eva ni samo odlična pevka, ampak je tudi velika pozitivka. Vedno, ko imamo z malincami zabavo, z ambasadorkami, narediš največji žur. Bistvo, jaz sem pričakovala, zdaj rekla, itak največ govori. Ja, to tudi, pa vedno zamodiči, prav danes moram pa povedati, da prvič nisi zamodila, da vsaka čaša. Prosim, če dobim diplomo, vse za to. Boš na koncu zamodila svoje znanje. V glavnem, to, kar pa še vredno niste vedeli, ali pa tudi ste, da je Eva zelo sladko sneda. In zato se tudi. Zato bomo danes pripravljali 4 zdrave sladice v 20 minutah. Eva v bistvu nič ne ve, kam pripravljati, da jaz jim skozi recepte vode, ti si v bistvu moja pomočnica danes. Da sem pridna učenka. Pridna učenka. Zurno. Vsaj enkrat v življenju. Mislim, da nam bo dobro tole uspelo. Teda, aj smo z akcijo, začnemo? Jaz sem. Ok, začele bomo z piškoti iz treh sestavin. To je edina stvar, ki bomo danes spekle. Teda bomo začele s tem, da se vmes, kot druge stvari pripravimo, to tudi speče. Teda, evo posodica, jaz ti mi povedala, v to posodico daš 2 banane. Dobro. Lahko je v bistvu, če mi dala nožek, čisto malo režeš, da boš malo polažje zmehčala. Jaz sem ful tremo. Zakaj imaš tremo? Jaz sem res tremo. A mogoče ni zato, ko še ni. A si zdaj kuhala taki vdaje ali pa kaj? Ej, jaz sem. Ja, naravno to, da povem, to je bilo grozno. Mislim, zelo rada kuham doma, ko imam je smer, ko lahko vse razmečem okrog, zdaj moram ful paziti, da bom vse tako čisto lepo okrog. In vedno sem ful pod pritiskom, ne morem kuhati pod pritiskom, sorry. Se da znam nič kuhala, da smo pekli. Mislim, pekle, karkoli, pač. Jaz sem ti tukaj noter odmerila, za ta recept potrebujemo 3 sestavine, in sicer banano, mandljevo moko in ovsene kosmiče. Eva bo narezala 2 banani, zdaj bomo odmerili pol kozarčka mandljeve moke in en kozarček ovsenih kosmičev. Vse to skupaj bomo zmečkali kar z vilico, oblikovali kekse, še dali v pečico za 15 minut in imamo... A to je to? To je to. Adio. Evo, tu imaš zdaj pol skodelice mandljeve moke, da pol dodaš. Jaz ti bom še tele kosmiče. Ej, kaj pa tvoja najljubša sladica? Vse, kar naredi mama, ne? Tako navadi tako. Ampak, drugač pa, v bistvu zadnje čase je tako čakaj malo, a je kaj za vrisak, ne? Ja. Drugač pa še zmeri moja najljubša, pač kar sem jih jaz naredila, je pa presna jagodna torta. A to ni ona planica? Planica. Ja, to je prvi recept, če si ga dala na malincu, a se spomneš? Ej, se spomnim in to v bistvu kriv moj fant, takrat, da sem ga poslala. Ja. Čakaj, to mu ni zdaj vse, okej. Ja, to malo zmeši, pa bo pa boš to, ja. Okej, štekam. Lahko to z rokami, če ti bo enostavno, kakor hočeš. Dimo biti malo bolj prefinjeni in, veš, sva ženski in to treba zgledati zelo... Fancy. Šmancy. Tako. A ne bo trajala. Ejo. Veš kaj, niso toliko zrele banane, niso toliko mehke pač. Ja. Vse zato mogoče boš šla že to z roko naredila. Ne bi rada imela vse za nohti, pač če me razumeš. Ja, te razumem. Ne, v folk mislim. Kupa krdej. Pa še imaš pol nastopa, ne moraš biti tu. Ja, urejena. Spodobna. Ok, dobro. Mi idemo pol v bistvu kar žličko zajele tole maso, pa naredile take kepice v približno 12 piškot, ko pride, odvisno kako velike delate. Vodali v pekač in potem bomo pekle 15 minut. V bistvu jaz sem korošica, veš pa mi nismo prefinjene, pa imamo mi te roke, tako da sorry. Vedela sem, da si boš primislila. Ne more, ker nikamor ne gre, sem se tako šika, me vse čakala tule Nastja. No, delam pa, da te čas, ko to tako lepo miksaš, povej, kak si danes preživila dan, kako poteka tvoj dan? Vsak dan drugač. Ha, ok, no bo pa današnjega povej. Današnji, dejansko sem danes gostja na Radio Maribor. Aha, zjutri že. Zjutraj, no vse zgodaj, top 9 jutro, kar je za me pač res zgodaj. Pa sem šla v shopping, zato ker rabim nove stylinge za nastope, tako da sem šla v Indit, k moji jeseni. Aha. Pol pa
Ja, spravce ne pa za Ljubljano, ker like, iz Maribora rabiš tek 3 ure, da priješ. Ker vedno neki na cesti. V glavnem. Jaz sem že. Ok, ti si že. Zdaj pa jaz vsaka svojo žličko. Gdje si ti roko mino? Ja, sej, to je moj namen za žličko. Jaz sem pa začela kar oblikovati kekse. Tekle približno eno žličko date na... Tom, sorry. Tom snema eno žličko na... Na žličko. In eno žličko na žličko. Eno liso mase in potem je tekle noter v pekač keksa. Ja, tukaj je kamera, jo vedno pozabim. V kjer moram gledati, imamo prežgane 4 kamere zdaj. 10 kamer, ups. Evo. In oblikujemo piškotke, lahko date enega sam drugih, zaradi tega, k, se ne bodo neki narasli, no, ker nikdo enega posilnega praša, kaj tako že. Super ti gre. Mi gre, ne boš pomagal. Ama ne. Čekaj, bom, gled, kaj si glih ti, naj ti bo. Ne bom skupaj dati, da mu se spravlja. Evo, da to je v bistvu prva sledica, to je taki fajna stvar, ki prije kakaj najna povedanje viski, enaka na hitrcu, 15 minut, da naredite neko zdravo sledico. Tu no, imaš rada najna povedanje viske? Mo jo, mislim, sicer je težko je pri meni najna povedano, ker pač ne vejo, da sem doma, mislim, bolj da se napovejo, da ne ostanejo pred vrati, če si iskreno. Okej, okay, cool. A še lahko mama? Ja, zdaj še malo, zdaj si bom čez malo potupiskala še. Ja. Različne velikosti, tukaj koli, enega še mama, kaj bomo dali, tu imam ga tukaj le zdravljen. Takle, evo. Takle, to je to. Ej, piškoti imamo gotove. Prva sladica pripravljena, gre v pečico na 180 stopinj, vroča pečico za 15 minut. Probali prosim našega snavca Toma, da prežge štoprco za 15 minut, da ne bom pozabila piškotko ven. Mide pa gremo na naslednjo in sicer bomo delali jagodni tiramisu. Na hitro. Da mi povedala, jaz to lahko povem vse pojem. Vse boš lahko pojem. In da ti moramo na pita, da boš lahko pojem. No, hvala. Ja. Ok. Dobro, gremo zdaj tiramisu, potrebujemo tele kozarčke. Sem pripravila za tiramisu. Dobro. V vsak kozarček bomo dali po 3 kekse, da ti svojega naredi, jaz svojega, pa jih nadrobimo v bistvu. 3. Ja. To so polno zrnati pirini keksi. Pa če se zdaj to razprosim. Ja, no. Ne, po več po mizi, ko v kozarcu. Lepo ti bo manj sledice ostalo, tako da. A veš. Vse bomo pojeli tu čez mize. Kaj pa si rekla, da zjutraj rada dolgo spiš, pa si bolj nočni tip, ali kaj? Definitivno sem ful nočni tip, okay. Pač za mene jutro se začne ob enak, mislim, vse prej ostavim, ampak za mene je tisto dobro jutro, ko mi lahko rečeš ob 11. Prosim, prej, mi naj noben neč ne govori. Ok, vreda. Ampak ja, spad, potem... ja, polje, mislim, moj bioritem je pač tak, ne, enih, dveh recimo. Nekaj časih sem celo kasneje hodila. Okay. Ampak, ko imam pa doma, ne, fantak gre ob 10, pa se to nikak moglo uravnovesiti, ali kak se reče. Cool. Evo, jaz sem zelo zelo malo prilila, malo sem še peč tole. Hvala, ker si polila. Če bom jaz, kaj se nem bo čutila, ono, grozno, če me razumeš. Razumem. Evo, tole sem, dima bom jaz pobrišila. To je v bistvu prva plas. So piškoti pirili polno zrnati, pa smo prilile z 3 žličkami kave. Ker smo v bistvu prej skuhali. Zdaj imamo drugo plast, mama pa v bistvu bomo zmiksale, oziroma krajni posodi boš ti zmešala, da vodila. Mascarpone, sladko smetano, sladilo, pa vaniljo. Teda mama pa 150 g mascarpone, mama tukile, 250 ga je. Zdaj boš štektala. Dobro. Dobro. Izvoli. Vsega 150. 150 tega, pa mama pa 60 g sladke smetane. Vaniljo imamo na tej strani, tudi jaz pripravljam. Pa, ja, pa malo je tukaj. Jaz mislim, da bom ful, mislim, pa čist prve, veš, trofla 150, ampak ne. Tudi najboljšim se zgodi, a ne? Se vem. Jaz sem dala en štepec vanilje, 100% noter. 150, točno! Če na kam nam tole? Kar je to. Zdaj daš pa 60 g smetane, tam sem ti odprla že. To pa lahko zdaj dam, čak. Upam, da štekam to... Matematiko? Ne. Sam 60 gramov, če ima zdaj 150. A ja, okej, ne, mislila sem, da se da na večno nič, pač. A štekaš? Ja, se števaš, samo te moram moje matematike še rabi za zraven. Tole pa imamo še... Malo 2 grama preveč. A naj ti bo, daj, naj ti bo. Mama še pa malo sladila, eritritol.
Oste pa moje najljubše sladilo, by the way. A ja? Ker ga dam pa vsaj v sladici. Jaz sem moj tudi, jaz v bistvu ne uporabljam kaj druga kot to. Ja. Je pa v bistvu sladilo brez kalorij, kar je ful fajn, da se ne zredimo. Pa okus ima zelo podoben bioma sladkorju, pa tudi tekstura je zelo podobna bioma sladkorju. 40 gramov smo dali tega. Zdaj pa tole, da sem dala dodatov šla že, zdaj pa fajn to zmeši. In to je to. In pa ima ta, to drugo plast, dale čez piškotke, to še pa naredima zgornjo plast in sem v bistvu tirem, kjer bi su gotovo. To je to. To je to. Spet. Cool. Spet, ne, same hitre sladice. A ti je boži živi? A imaš medli, no po pa bi jaz raj to. Hvala lepa. Takle, žličko se še pusti, ko ima ravne. Zdaj tretja plast, ko so v bistvu jagode, delamo jagodni tiramisu, da bomo zmiksale, Eva je že prej uprala jagode, hvala. Zmiksale bomo tele jagode noter, jih je 250 gramov ali pa 300, ne, da, tega nismo tehtale. Zmiksamo temole blenderju, da damo kar noter. Je tole grudic. Ja, mešati moraš, ročne spretnosti. Biceps. Biceps dela. To je vaja za biceps. Tako. Jagode, par kapljic limone bomo dale. Izvoli. In malo sladila eritritol. In to je to. A, vse je. Eritritol. Dava ti, naprimer, ponavadi dobivaš tek, že sorry, jaz bom zdaj tebe vprašala nekaj. Navdih za sladice, recimo. Sploh kakve nove recepte ali pa nekaj dobro. Ponavadi, ko imamo kako sestavino, ne, imamo ful malo receptov in potem pač moramo za tisto sestavino pripraviti recepte. Uh-huh. A ne? Te, ko smo zdaj prejšnji mesec delali par, zadnji par mesecev za bistvo konja glukomanal in potem dansko mi je ful lažje, ko imamo eno sestavino in vem, iz katere moram delati. Ja, ajte. In potem na podlagi tega pa raziskujem, pa probavamo različne recepte. Mi je prav ful ta način. Ok. Jaz to zdaj lahko prelijem. Ti lahko v bistvu to motor preliješ, jaz bom pa tole zmiksala ta čas, tako da bomo pol še tretje plast, da lepa lahko. Zdaj bomo malo glasno. Da smo vsaj enkrat preglašeni. Ja. A bo to dovolj? Ja, bo. Da se govorili. Za Evo je primar. Kaj? Ja, mislim. takle. Zdaj bomo pa dale, mi še tole čest, ampak jaz predlagam, da malo nama ohladilim, da se strdi, ker smo zelo tekoče naredile. Da se ne bo preveč pomešala, veš, da bo ena tak plast. Tak si ti meni rekla, glej. Super je, odlično si naredila. Jaz sem dala tole v hladilnik. Jaz sem pa to malo... Pobrisala? Ja, ker... In da smo pripravljali pa za veliko sladica. Ok, to je to. Tole bomo pol čez prilile, bom se malo pospravila, pa gremo mi vezej na presne kroglice. Jaz nikoli tega ne pučam, jaz se sproti. Ker naredim tako sladico, pa navadi bolj... Jale, mogoče se še to navadila, vem. Ok, zdaj smo pri presnih kroglicah, ti si rekla, da boš obvezno odnesla danes zraven domov. Zakaj? Tako sem dobila navodilo. Ok. Da jih ne smema jesti in da jih mora domen dobiti. Sa eno uro probate, veš, da bodo videli, če so dobre. Pa ima naredila eno duplo, pač malo maso. Sam eno posodo zemila in bomo v tretji posodi izmešale sestavine, ti lahko boš spet tehtala. Mm-hmm. To, boš imela to funkcijo tehtalke. Če mi bo šla matematika, ja. Sedaj. Lahko daš pa vedno na nulo, pa ne rabiš. No, se to sem iskala, veš. Ja. To nisem veš. Ima, sam bogum. Če ne vidim. Dobar, ok. Imamo pa sestavine. Mandljevo moko, presni kakao, kokos olje, kokos sladko proti vodo. Torej, dema zdaj 100 gramov mandljeve moke, 25 gramov kakao bomo dali. 25 gramov kokosovega olja, da mora še eno žlico, gremo zrihtati. Tega daš 25 gramov kakava. To je v bistvu 100% kakao, ki nima nič cukra do danka zrabeno. Veš, jaz sem se to koncentrirala, da sem pozabila, kako si rekla? 25 gramov. Mislim, to je to. Jaz se fokusiram na gramov. Jaz si prav. Veš, da nama še je iz zasrade. Ok. Ne. 29 gramov je dala, ampak bo okej. Okay. A nekaj počasi, ko dajem pa red je, lej. To je snala 25 gramov za eno minuto. 25 gramov kokosovega olja. Fajno je, če imate v hladilniku, da dajte prej ven, da se vam zmehča. Zdaj imamo še pa 20 gramov kokosovega sladkorja, ga imaš pa tamle od spriga, prosim, ker še zaprt. Hvala. Ja, pa poma pa že ličko vodi. Tega imamo 20 gramov in to je to. V bistvu 1, 2, 3, 4, 4 sestavine pa 2 žlic vode, 5 sestavin.
Viš, zdaj sem nekaj na robe stisnala, viš. Ja. A me zastoj. Zdaj te razumem. Ega, sem dva gumba sta, pa še tisti en gumba se pritisne na robe. Nisem mu nič. Se, kaj te malo stresi, ti bom povedala pred tobo. Se, dva gramo sta dve žlice v bistvu. Ja, pa če imaš to za neko drugo valuto. Kar daj še malo stres, dve žlice zdaj da je. Da to, če nimate lakop nekaj čutkov. Okay, tak, ga bo. Dobro. To je to. Jaz se delam pamet zdaj. In zdaj bomo v bistvu oblikovali kar kroglice. Daj mi še male dve žličke vode. Evo, žličko. Se, bo makar tega veš. Yep. Moš se veš, ne moš kar... Ne. Yep. Ti hočeš improvizati. Gle, jaz improviziram samo muziki, ko pojem. Ja, se še moš še pri kuhanju naučila. Ja, ja. Zdaj bomo pa tole mi dve potem kar kroglice oblikovali in je to to. To šti, ko imaš krajše nohte. No, krajše, samo vas. Obe bo malo, da bo šlo potrej. Ja, ja, si. Hvala. Se po moje bo, ja, malo še zmešiš. Malo še. Zdaj, zdaj, ta čas nam še pove, kaj pa ti ponavadi zajtrkuješ, pa večerjaš? Jaz sem, mislim, večerja, to je master šef domen doma. Aha, okej, okay, to je špante, ki kuha, odlično. Ja, se v bistvu zelo zdravo kuhamo, mislim, pač oba. V bistvu tisti, ko ima čas, pol skuha. Okay. Takle, okay, mislim, da bo vredo. Kaj pa večerja ta ponavadi? Najraj, mislim, imam losos okay. S kakim sladkim ja, krompirjem, pa špargli. Čekaj, takle. Ja, to, mislim, zajtrk pa največkrat kako omleto. Okay. Če se iskreno ne rajem, pa če večka v jutro. Če le imam čas. Čiste bom rekla, zato ker jaz ponovaj pol tudi pred faksom stanem, 15 minut pred faksom pa grem. Včasih da tudi spustim zajtrk, ampak vem, da to ni vredi, ker ne mentalno niti ne zdržim, niti fizično, niti psihično. Ne moreš pol zdržati na faksu, no? Ja, ja. Cool, vse še imaš kaj, dva izpita si rekla. Ja, yes. Cool, evo, tole, iz te mase prije približno spet eni 12 kroglic, odvisno kako spet velike delate. Lahko je do te kroglice tudi pol pomočite v, ne vem, v kako kokosovo moko, kak nastrgan kokos, kakao, kamor poli. Je bučna semena, drugačna seklana. Ja, pa to. Vidite, da ste ono še pomakale, kaj delamo hiter. Gledaj. Da bomo čim prej gotove, da jim pokažemo, da se da. Te kroglice so res tudi, ne rabijo se nič peč, to ima dala samo v hladilnik, tudi da se malo strdijo in to je to. Zdaj imamo še samo zadnjo sladico, še smo hitre. Zdaj imamo še za zadnjo sladico pa malino v sladoled, oziroma prozni jogurt malino. Teda bomo... A sto ti zanalaš z mano, mislim, toliko sladic naredila? Ja, pa če reka sem le, Eva ima frota sladice, sladko znila, dajmo nekaj, veš, special, dajmo, a veš, čim več sladic, da ne, ne, se si vestela, jaz vem, da si bila vestela, da sem to zbrala. Ja. Okay. Tako, če bi to mi se vam videla, če lahko ti, pa to je to. Ja. In kar moramo še zdaj v bistvu je to, da moramo tole prelit za tiramisu, zaradi te, jak to bi dala v hladilnik. Zdaj kažemo vek, da kar res ni lepo, ampak lahko tudi tako perem roke. Mi pa mizo še moraš pobrisati. Oprosti, tako se je rodilo. Da vam dama tole pol čez. Tole sredno plas ima naredile mogoče malo preredko, ampak okej. Okay. Spravim, ti si krivo, pač če karkoli gre na robe. Se vem, tako je pač. Fajn, evo, super. Zadevo. Pa paziš te drugače na vnos kalorij pa to, se tako je računaš, ali... Aha. preveč rada jem, no mislim, je res, da sem sploh dve leti, ko sem hodila full fitness, redno fitness, bom rekla, sem gledala zelo na to, no. Sicer pa bolj rada jem, ko pa štejem kalorije, zdaj da bi rekla, čist iskreno. Jaz sem zdaj tek naredila dvobarvnega, ne po plasteh, ampak do zgori. Ker po plasteh je bil preredek še zdaj, mora bi še posebno malo vredo. Da bom takle naredila. To gremo zdaj, da to dama še zdaj v hladilnik za 10 minut. Ej, a Tom, ti si naštimo 15 minut za kekse? No. Je, ni še 15 minut. Ja, še 2 minutki. Okay. Žal, to v hladilnik, sem tu leti, učimo, da bo. Kar s prstom, ker ja, zakaj bi skrpo ali z robčkom. Ja, no, se pa čudo. A, okej. Okay.
preveč novodobno za mene. Dobro, zdaj imamo še zadnjo sladico in sicer sad let, a ja, zdaj imamo pa rabijo tole. Eva, dej mi ti kaj ta čas, povej fajnega. Povej mi, kako se najraš sproščaš. O, narava. Prvo narava, psi, doma, ki jih imam na Koroškem. To je tisto, kar mene... Jaz grem tak napilat, v bistvu grem napilat baterijo v Bohinj. Okay. Ali Bohinj, kaj bi zdaj mogla reči prav? Bohinj. Bohin. Ne vem jaz to, kaj ti prav. Tam najraje pač na, napolnim baterije. Cool. Pa si velika vrač doma na Koroškem, ti zdaj živiš v Mariboru. Ja, zdaj sem v Mariboru, kukor se le da grem. No. Ker vseeno da poz... greš, mislim, če prav zdaj odkar so pač v Mariboru, ko živimo, ne več so oni v Mariboru, ko mi dva v Trbolah ali pa na Koroškem. Aha, Trbol je Koroška, ja. Sta razpeta. Kako se pa, kako te pa mamca dvali razvaja, ko priš domov, kaj ti skuha? V bistvu bolj razvaja mojo boljšo polovico, aha. Kaj bo Domen jedel, kako je Domen, a bo Domen to vredo, bo to, to bo. Ja, ne, ali... Ampak vse mame so iste, pač ne, ampak ja, ona pa sploh, ona pa sploh rada kuha, mislim, ona je pa najboljša kuharca po moje na tem svetu. A, torej si to, po njej imaš to žilico za kuhanje? Ma, pa jaz sem že od malega vedno rada bila v kuhni, vedno sem, menda sem imela stojen eno vprašanje, zelo, kako to narediš, kdo te pa to naučil, kdo pa to, kdo pa tisto, pa, ja, definitivno po njej. Cool, zanimivo, ja. Jezika še dobaj ne vedel. Enkrat je že bilo v slovenskih oziroma pač v medijih, Eva bo to zamenjala mikrofon z, kaj že, kuhalno metlico. Lej, zelo pa danes isto. Tako da, če bi isto mi ne uspel v glasbi. Imaš eno alternativo. Imam plan B. Boš kuharca. Čekaj, si pa sre... Aha, takle imamo. Znamo pa za zmrzene maline, če imate domači, tak najboljše si jih nimam. 200 gramov zmrzenih malin. Hvala. Je prav vse ti gre dobro. Ker je videla, da mi nehtanje ne. Ne, vse ti gre dobro. Zdaj imaš pa... Vidiš, 5 gramov preveč je dala. 200 gramov navadnega bio jogurta. Tega boš ti mogla žlico dati. Mm-hmm. Zdaj len... A pa kar zvico, reko. Zviko. Nijamo več čistih žlico, mislim. Vastja. Aha, biškutki so pečeni, bodo pečeni, malo imaš še pusle. Da še tole naredimo, ako bomo pa dale ven. V bistvu bom... Tukaj, dej, okej. Okay. Pa mama še, nekaj mama, malo moram posladkati, bomo dali kar eritritol, ker če damo koliko so sladkar, bo pol malo barvo spremljeno. Ja. Damo dali kar eritritol, dve žlici, zdaj pa res rabo žlice, ena tu malo pa. Tukaj, kole. To je to, dve žlici eritritola in imamo pripravljen frozen jogurt. Mislim, z mikser še moramo, ne? Absolutno. Mislim, fajn bilo. Bi bilo fajn? Jo, ti bo spet malo glasno. Čekaj, zapribe. Se ti je že zgodilo kdaj? Ja, itak ja. Res? Ja, Boža. Pa še se nisem vrej vantro dala. Vredno moš v ta pravo luknu zadetaš. Definitivno. Ok, daj mi dam neki sklop na Instagramu. Mendela. Hello. Kroke dej, ja. Ker sem presegla sve dve minuti. Kaj je to lepica, da je to lepica? Recimo, da bo. Ne, ja, pa bude, recimo, on drug mešalik. Andrej reka, da on munimo z... Z paličnim. Ja, s paličnim. No, najboljši. Ja. Bom, sem, pa sem upala, da ne bo treba pomoči. Ne treba. Le, primi, prosim. Primem. Tukaj noter moramo zmiksati. Aha, ok. Ja, tudi smo prejšnji šmiksali, je fajn šlo. Ti boš pa zdaj to predevala. Jaz sem na takem delala rašidovo maslo, pa, pa je šla posoda. Aha, je šla posoda. Sveta, da je rašidovo maslo šlo. Dejansko bom rabila zdaj. Zdaj žlico. Žlico. Okay. Ej, imam tu eno, glej. Itak je od cukra, teda. Ok. No, jaz se moram pa zdaj to napravo najdi še en del, ko imam to. Se upravičujem. Zdaj, ko si nisem teka delov pripravila, ko ne bom našla z nekaj pravih delov za te tih pripomočki. Se tu še. Se pa moja, bo šlo kot tek. Bom probati.
Poveč, čakaj. To gre zdaj malo težje ven. Ja, se vem, pač kukor ti bo šlo. To ne vidim, če gre tako tekle. A še bo nekako umestni pripomoček, da moja gre, kak tekle bo šlo. Kur mi ne gre te zadnjih malin. Puščali pa ne bomo, ne? Tako je. Zdaj pa sem da vidim, če imamo tole jaz tekle sposobno. Lahko tudi s paličnim mešalnikom to zmešaš, ne? Znači se ne sliši, se vem! Ti plaka ti počela ful na glas krik. Lahko! Še malo pa bom na konc. Saj enkrat naj nekdo preglasi. Naju je nekaj preglasilo. E, Tom, to moraš posneti, kot izgleda. A znam, kako jaz ti vse razmišljati? Kako mi jaz ti razmišljati? To ful dobro izgleda. Ej, tak jaz ti ful dobro. Čem? Jaz, to je to, da imaš še tukaj predevat zdaj, veš, v te lepe, lepe lončke. Spet. Spet bo še obraž, viš, kako se lepo vem, da je lahko tole. Se to bom vse jaz pol... Pojedla. Ne, spucala, ne. Ja, ja. To si misla več. Obljubim. Okej, cool. Zdaj, piškotke ven. Pa je pa to to, mama, vse pripravljeno. Nekaj moram postaviti. Če se komu že cedijo sline, vabljeni. Piškoti so pčeli, spomeni, kaj si zdaj povedla. Pravim, da če se komu cedijo sline, da vabljeni pač. V Ljubljani smo. Ja. Se ne povema naslava. No, se to. Noč ne bo ostalo. Nisem to misla, ker veš, da ko je govora o hrani. Ne povabiš ljudi, ne? I don't share my food. Ja, vem te lepe škočke dala tudi na krožnik, tako da bo umeli slike. Glej, se za tebe sem dala več. Evo, mislim, da vama za vse pripravljam. Takole. Odlično. Odlično. Slan let, piškotki, jaz znam še iz hladilnika, še na misu. Pa... Jo, tati, tiramisu mi ni najbolj všeč, ko niso lepo plasti. Pojedo se bo. Pojedo se bo. Srednja plast mora biti čim bolj kompaktna, da pa je jagoda lahko fajn čez prilijete. To manjka še sem kroglice, da manjka. To je to. Evo. I came here for food. Vse smo zrihtali, lej. Koliko časa je bilo to? Tom. Predolgo. Evo, zdaj nas pa čaka še najboljši del in sicer degustacija. Kje bomo začeli? Dej, zber. Piškoti, kroglice. Kroglice. Ja, ne vem, jaz sem mislila, da bo... Ok, dej, probi. Na zdravje skoče. Malo bolj dolgo bi še malo biti v hladilniku. Po ure, eno uro. Mi nimamo časa, čakaj, mi smo lačni. Jaz sem kar celo usta dala. Uživa. Ok. Res je dobra. Pa sočno. Potem mi je še, da ni suha. Mislim, taka ne. Da ni krha taka. To je kukosov volje malo. Kaj nema, se začela da je pri mama. Gdje me? Čin. Se stopi čin. To mi je najbolj. V bistvu je bolj frozen jogurt. Na jogurt pa maline pa sladijo. O, kako je to dobro. Ful lahko. In so naredi. Se vsi vidim, minutka. Če se ti ne pokvari blender. Če se ti ne pokvari, ja. Ne, blender mislim, da je zmiksa fajn, ker je zmrzino. Moraš ti ga dati na... A pa palični. Sorry, tega ne dobiš. To bomo vse mi dopele. Kaj smo zdaj? Zapiš kot ali ti remisu, kaj se boš ti ima? To na koncu. Ne mora se odločiti. Gremisu zdaj? Girma. Piškote. Veš, ono, suho, to... Ok, piškot. Ja. U, velikega sem zela. Itak. Si mislila, da bi še malega. Dobre, no. Bo, bo. Ful dobri, pa ful nasitni. Ja, ful so pa, ful so dobri, ko so topli. Moš v istem dnevu pojesti, no. Ko prvi dan so res top, pa ko so topli, so najboljši. Ni to problema. Sam povem. To... Ti počakaj. Se bomo mak malo. To je nov jezik. To vse razumemo.
vse posod. Poglejte, notri so najde tudi sestavine, ki smo jih uporabljali v receptu in lahko nabavite. Da to poskuste, res ne bo žal, ker je vse ful dobro. Mi daj še pa zaključujemo z tiramisujem. Tiramisu je tudi fajn pozicija eno ali pa dve uri pol v hladilniku, da se fajn strdi, da je tako kompakt narate. Nizum kar jedno. Je pol ful dobro za jesti, ja. In taj da boš. Vse mislim, da bo že nekaj masnema, da bo še tako miro jedla. Ja. Eva, hvala. Dobro. Hvala, ker si bila dan z mano. Hvala, ker si me povabila. Ja, z veseljem bom pojedla, I'm here for food. Da. Evo, hvala vam, da ste nas gledali. Se vidimo prihodnjič in lep dan. Čau, čau.